Organizatorji edinstvenega navtičnega praznika na 1517 metrih nadmorske višine so za ljubitelje jadranja, dalmatinske in štajerske kulinarike in dobre glasbe letos pripravili pester program, ki prireditev uvršča med prepoznavnejše jadralsko-turistične dogodke v Sloveniji in na Hrvaškem. Atraktiven dogodek se je odvijal na akumulacijskem jezeru na Rogli. Organizatorji drugega navtičnega vikenda na Rogli so bili Nautik klub Rogla, Lions klub Konjice, Občina Zreče, Kooperativa Konjice, Turistično društvo Slovenske Konjice in Unitur v sodelovanju z naslednjimi partnerji: Občina Slovenske Konjice, Občina Biograd na Moru, Lag Laura, Leo klub Konjice, Adria Events Agency, 5 Group, Kontiki Sailing d.o.o., Marina Portorož, Studio 37, Konjiška atletska šola in Burin Jahting. Prireditev Navtični vikend na Rogli je nastala na podlagi prijateljstva in sodelovanja med občani, društvi in organizacijami slovenskih konjic in Biograda na Moru. Usmerjena je v promocijo jadralstva in lokalnih turističnih destinacij Rogla in Biograd na Moru ter nacionalnih turističnih destinacij Slovenije in Hrvaške. Osrednja dogodka navtičnega vikenda sta jadralna regata Nautik kluba Rogla in Lions kluba Konjice Rogla 2013 Invited, ki je potekala v soboto 18. maja, in jadralna regata Nautik klub Rogla Rogla 2013 Open, ki je bila na vrsti v nedeljo 19. maja 2013. Prireditev ima tudi humanitarni namen, saj je v njenem sklopu v soboto ob 15. uri potekal vseslovenski humanitarni tek v organizaciji slovenskih Lions klubov z geslom Tečem, da pomagam. Tek poteka dobro, ljudje so ga dobro sprejeli, upam, da bojo razmišljali tudi o poslanstvu, ki ga vsa zadeva prinaša seboj, se pravi sporočilo, da Lionsi predvsem pomagamo svetim vsem svetu in da z veseljem odložimo kdaj tudi metuljčke, skupaj s smokingi in pridemo športno napravljeni ljudi. Pred samim začetkom teka imamo še eno posebno nalogo, da jo opravimo. V bistvu jo bo opravil kar gospod predsednik Andrej Poklič, Lions kluba Slovenske Konjice, z nami pa je tudi gospa Suzana. Lep pozdrav še enkrat. Veliko čast mi je, da lahko Lioni pokažemo, da znamo stopiti skupaj. V tem primeru celo v mednarodnem merilu skupaj z prijatelji iz Biograda, ki so sodelovali pri našem projektu, donirali sredstva, da smo lahko nabavili posebno opremo, računalnik za gospo Suzano, ki je slepa in slabovidna oseba. Mi smo zelo veseli, da lahko omogočimo nekomu vsaj delček tistega, kar je nam dano v vsakem trenutku. Ob meni tu je podžupan grada Biograda na Moru, Marjan, pa mu predam riječ. Dobar dan svima, dolazim iz Biograda, u ime grada Biograda, drago nam je što imamo tu čast da možemo pomoći i sudjelovati u pomoći i ovakvom humanitarnom poklonu i što reći, hvala i Guverner. Same lepe stvari se danes dogajajo, ena od njih prav zdajle. Jaz želim, gospa, da bi tale računalnik s pridom uporabljali in da bi vam izboljšal kvaliteto življenja. In se res najlepše zahvalim, da so se odločili in so donirali tako veliko donacijo, ki bo v bistvu meni lahko zelo polepšala določene trenutke. Udeležili so se ga lahko rekreativni tekači, pohodniki in vsi ljudje dobre volje ne glede na starost. Izkupiček od zbranih humanitarnih prispevkov bo namenjen sofinanciranju delovanja Zveze prijateljev mladine in Slovenskega društva za terapijo s pomočjo psov, Tačke pomagačke, ki je pred tekom na Rogli in tudi po njem predstavljalo svoje aktivnosti. Tako je, kadar se priključi človek s psom in želi postati terapevtski par, mora najprej opraviti pes preizkus, oceno, če je primeren za to delo, potem pa vodniki s psi opravimo izobraževanje, ki traja 2 dni.
in 25-urno pripravništvo. Potem obiskujemo pa, recimo, naš glavni namen je rehabilitacija in izboljšanje počutja otrok, mladostnikov, starostnikov in oseb s posebnimi potrebami. Hodimo pa v vrtce, osnovne šole, domove za starejše občane, varstveno-delovne centre, mladinske domove, tudi v knjižnice. In pri tem izvajamo člani terapijo s pomočjo psov, ki poteka individualno ali skupinsko v manjših skupinah, potem aktivnosti s pomočjo psov, te bomo tudi danes poznali, in pa družabništvo. Zraven tega izvajamo tudi program RIT, ki je licenčni program, kjer otroci berejo psu in gre pač glavni cilj je izboljšanje bralnih in komunikacijskih spretnosti. Organizatorji Jadranskih iger iz Hrvaške in Slovenije v sodelovanju s predstavniki mesta Biograda na Moru, ki bo tudi letos gostilo mednarodni finale Jadranskih iger 2013, so v sklopu navtičnega vikenda premierno predstavili potek iger v letošnjem letu. Obiskovalci so lahko v soboto 18. maja popoldan med sabo tudi demonstracijsko zaigrali najpopularnejše izmed Jadranskih iger in s tem sodelovali pri postavljanju svetovnega višinskega rekorda v igranju Jadranskih iger, ki so do sedaj potekale na enotni nadmorski višini 0 metrov na obalah Jadranskega morja v skupaj preko 40 gostiteljskih mestih. Osjećam se prekrasno, evo naša ekipa je došla na Roglu. S obzirom da smo čuli da se ekipa Slovenije ove godine sprema za prvo mjesto na međunarodnom turniru, mi smo došli posnimiti ekipu kakve su to pripreme, kako bi ih omeli u ton. U Biogradu početkom 9. mjeseca je završnica, odnosno međunarodno finale Jadranskih igara u kojoj će ponovo Hrvatska biti prva. Mislite da Slovenija nema šanse? Pa Slovenija ima šanse. Slovenija je pokazala prošle godine predobre rezultate, bila je druga, ali evo, Hrvatska se neće ni ove godine dati pobijediti. Tako, danes smo prišli in bilo je zelo lepo, obudili smo lanske spomine. Za letos napovedujemo vsekakor zmago, niti ne računamo na nič drugega kakor zmago. Že lani bi odnesli, samo smo rekli, nič, pustimo Hrvatom prvo mesto, ker če ne nas drugo leto ne bojo povabili. Tako da bomo letos, obljubljamo, da se vračamo nazaj z prvim mestom. V prireditvenem šotoru na Planji je za pravo morsko vzdušje poskrbela dalmatinska klapa iz Biograda na Moru, ki se je v soboto pridružil tudi štajerski narodno-zabavni ansambel Alkimisti. Predstavili so se tudi jadralni klubi Slovenije in Hrvaške ter seveda prijateljski turistični destinaciji Biograd na Moru in Rogla. Na Rogli je v soboto potekala tudi tržnica, na kateri so se predstavili lokalni pridelovalci hrane in socialna podjetja, katerih izdelke so udeleženci lahko tudi kupili za domov. Vrhunec sobotnega večera je bil vsekakor dalmatinski večer v hotelu Planja na Rogli, kjer so kuhali najboljši kuharji iz Biograda na Moru in v sodelovanju s kuharji iz hotela Planja pripravili izbrane dalmatinske kulinarične specialitete, postrežene z izbranimi vrhunskimi vini iz zadruge Masvin iz Biograda na Moru z direktorjem Bobanovičem na čelu. Vsi udeleženci in obiskovalci se že veselijo in načrtujejo obisk 3. navtičnega vikenda, ki bo vsekakor zopet v stilu višinskega jadranja, izvrstne glasbe in kulinarike in ne nazadnje dobrodelnosti.